Dober večer. Vlada in sindikati so se kljub turbulentnemu mesecu, polnemu pogajanj in tudi protestov, uspeli dogovoriti o uskladitvi plač z inflacijo in izplačilu počitniškega regresa za prihodnje leto. Obe strani sta mnenja, da gre za korak v pravo smer in izkaz medsebojnega zaupanja pred nadaljevanjem pogajanj okoli plačne reforme javnega sektorja, ki bo predstavljal še hud zalogaj v prihodnjem letu, tako za vlado kot tudi za sindikate. Pogajanja je spremljal Arjen Sajovic. Po dolgih ponedeljkovih pogajanjih, ko je že kazalo, da bo prišlo do dogovora, pa se je na to vse skupaj zaustavilo zaradi pravno gledano potencialno sporno interpretirane vsebine dokumenta, so se predstavniki vlade in sindikatov srečali še petič po večmesečni prekinitvi dialoga. Po dolgih pogajanjih med vlado in sindikati je vendarle prišlo do dogovora v željenem časovnem okvirju in sicer še pred Božičem. Uspeli so se dogovoriti glede uskladitve plač za prihodnje leto ter izplačilu regresa za leto 2024. Ključna elementa tega dogovora sta dva. Ena je uskladitev vrednosti plačnih razredov, torej plačne lestvice v letu 2024 in sicer s 1. junijem za 80% inflacije v obdobju december 2023. Drugi element tega dogovora pa je izplačilo regresa za letni dopust v letu 2024, ki se bo zgodilo ob februarski plači, se pravi meseca marca. Kljub podpisu parafe dogovora pa je potrebno vsebino potrditi še pri posamičnih institucijah. Sklepam, da bo minister zdaj na vlado nesel ta parafiran sporazum. Sindikati pa morajo vsak zase v organih, ki to počnejo, pač se odločiti, ali bojo posamezni sindikati k temu pristopili ali ne. Na sindikalni strani medtem vlada mnenje, da na ravni posamičnih sindikatov potrditev dogovora ne bi smela biti problematična. Je pa medtem javni minister Props mnenja, da je sklenitev dogovora pokazala razum vlade, da je draginska uskladitev nujna, a istočasno dodatna finančna bremena, ki jih država jemlje s temi dogovori, ne smejo ogrožati proračunske slike. In to je tudi ena od stvari, ki jo bo moral znotraj teh pogajanj nadaljevanju imeti ves čas pred očmi. Rabimo vzdržne finance in javne finance in hkrati seveda tudi moramo odgovoriti na pričakovanja javnih uslužbencev. Obe strani sta izrazili, da je ta dogovor tudi dobra osnova za nadaljevanje pogajanj, ki sledijo v prihodnjem letu. Potem, da je to po mojem mnenju dobra popotnica za to, kako v nadaljevanju te trše orehe začeti tret in glede na to, kar je povedal gospod Štrukelj, da je ustvarjeno neko zaupanje, sem prepričan, da smo si s tem naredili, bom rekel, pot malo bolj odprto. Vodja pogajalske skupine Jakob Počivavšek med tem navaja, da je vsak sklenjen dogovor utrditev zaupanja in verjame v konstruktivnost nadaljnjih pogajanj, ter ne vidi razloga, zakaj dogovor ne bi bil dosežen, ukolikor ima vlada resne namere pri soočenju s temi tršimi orehi. V načrtu za okrevanje in odpornost je rok za zaključek te plačne reforme 30.6.2024, tako da časa ni veliko, glede na to, da so odprta še dokaj zahtevna vprašanja, zlasti na področju odprave plačnih nesorazmerij. Vsekakor pa bo potrebno posebno pozornost nameniti tudi novi plačni lestvici, po kateri nobena plača ne bi bila nižja od minimalne. To tudi pomeni, da bo morala biti nova plačna lestvica usklajena z novo višino minimalne plače, ki bo določena v začetku prihodnjega leta. Kdaj pa pri vladi mislijo, da bi lahko prišlo do uskladitve o plačni reformi? Dogovor je zelo vseobsegajoč. Potrebno ga je doseči na različnih stebrih ali pa stebrnih pogajanjih, torej tako, da tudi samo dogovor na enem ni dovolj, tako da ne bi želel prejudicirati, do kdaj dogovor bo. Kar se vladne strani tiče, lahko samo obljubim, da bomo maksimalno po novem letu intenzivirali dogovore in da seveda v te pogovore ne gremo s figo v žep. Zaenkrat je tudi nejasno, kdo bo na vladni strani v prihodnje vodil omenjena pogajanja, saj bo to predmet dogovora znotraj Golobove administracije v naslednjih dneh. A po tem prvem uspešnem koraku na obeh stranih vlada optimizem, da bo razplet uspešen.
Teh 5 milijonov evrov bo omogočilo to, da čez 3 dni dobite plače, dobimo plače, je v izjavi za Planet TV povedal predsednik uprave RTV Zvezdan Martič. Pogodba v vrednosti 5 milijonov evrov, ki sta jo nedavno podpisala predsednik uprave RTV Slovenija Zvezdan Martič z vršilcem dolžnosti Urada vlade za narodnosti Janezom Doltarjem, se je znašla pod lupo računskega sodišča. Pojavil se namreč kup očitkov o spornosti finančne zajetne pogodbe. Martičevo izjavo je povsem mogoče označiti kot šokantno, saj kot je mogoče videti, je aktualni predsednik uprave RTV Slovenija sprva povedal, da je do podpisa 5-milijonske pogodbe prišlo z namenom financiranja programov narodnih manjšin. Nato pa je priznal, da se bo denar porabilo za namene izplačila njihovih plač, saj le teh drugače ne bi bilo. Če je Golobovi vladi spodletelo, ko so hoteli Pro Plusu nameniti skoraj 2 milijona javnega denarja za resničnostni šov o vojakih, jim bo zdaj uspelo s financiranjem oddaje Masterchef. Obakrat pa je odgovoren isti minister, Marjan Šarec. Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, ki ga začasno vodi minister za obrambo Marjan Šarec, bo namreč oddajo Masterchef, ki je na sporedu na Pop TV, financiralo z vrtoglavimi 200 tisoč evri brez davka. Kakšen je izgovor za kanaliziranje davkoplačevalskega denarja v zasebne žepe medijskega polmonopolista? Ministrstvo je oddalo javno naročilo, s katerim želi promovirati znak izbrana kakovost Slovenija za sektor mleka, mesa in sadja. Javno naročilo vključuje zakup oglasnega prostora, izvedbo kreativnih zapletov in ostale promocijske umestitve v oddaji Masterchef Slovenija prihodnjo pomlad. Združenje slovenskih katoliških skavtin in skavtov pretresa primer spolne nedotakljivosti mladoletnih oseb. Kot sporočajo, gre za sum spolne nedotakljivosti mladoletnih oseb zoper enega izmed prostovoljcev združenja. Situacija jih je zelo pretresla, a so se takoj odzvali in osebo umaknili iz vseh aktivnosti. Spomnimo, da je v začetku septembra o prijavi suma kaznivega dejanja zoper spolno nedotakljivost mladoletnih oseb poročala tudi Zveza tabornikov Slovenije. Prijava je bila podana zoper člana vodstva enega izmed njihovih rodov. Zoper osumljeno osebo pa je bilo odrejeno pridržanje. Združenje slovenskih katoliških skavtin in skavtov je bilo v preteklem tednu obveščeno o sumu kaznivega dejanja zoper spolno nedotakljivost mladoletnih oseb, ki naj bi ga zagrešil eden izmed tamkajšnjih prostovoljcev. Situacija nas je zelo pretresla, smo pa takoj odreagirali, sestal se je izvršni odbor, ki je sprejel sklep o umiku te osebe iz vseh skavtskih aktivnosti. V nadaljevanju smo te osebi tudi osebno poročili sklep, ki ga spoštuje in je sklep sprejel. Vodstvo je stopilo v stik starši mladih, ki bi lahko bili prizadeti in se z njimi tudi pogovorilo. Kot pravijo, so zagotovili tudi ustrezno psihosocialno podporo. Stegu pa podporo, zato da lahko naprej izvaja neokrnjeno aktivnosti. Poskrbeli smo za to, da se naše aktivnosti še naprej izvajajo v varnem okolju, obvestili vse voditelje in tudi vse starše naših članov. V njihovi organizaciji se sicer s tovrstnim primerom soočajo prvič. Govorimo o večjih osebah, zato ker to tudi pušča prostor za razpravo o tem, koliko oseb je. Lahko povemo, da vzgajamo otroke stare od 6 do 21 let. Naši prostovoljci so stari od 18, no, ampak načeloma od 21 let naprej. Poprečna starost je pa 24 let. Kot če zagotavljajo, so kot vzgojna organizacija zavezani, da zagotavljajo varno okolje za svoje člane. Od 9 vsebin vzgajanja, oziroma področji vsebine vzgajanja, so kar 4 takšna, ki so direktno povezana s trenutno situacijo. Prvič vzgoja za mir, to je vzgoja za nenasilno komunikacijo, razumevanje drugih. So vzgoja, to je vzgoja za odnose, osebnostna rast, torej vzgoja za rast kot oseba, tudi zajema postavljanje meja, jasno postavljanje meja, in pa vzgoja za zdravje. Od leta 2016 razvijajo program Nisi sam, katerega namen je krepitev duševnega zdravja posameznika. Na drugi strani pa ravno zaradi
tega programa od torej leta 2016 oziroma že 7 let v naši strukturi deluje oseba, ki je odgovorna za koordinacijo dejavnosti za zaščito otrok in mladostnikov. Pri tem so poudarili, da se bodo v Združenju slovenskih katoliških skavtin in skavtov še naprej trudili ozaveščati, kakšno odgovornost nosi vsakdo, ki dela z mladimi, za njihovo varno odraščanje in celosten razvoj. Nezakoniti prehodi mej so iz dneva v dan večji problem, ki pesti slovenske policijske uprave. V sodelovanju s sosednjima državama Italijo in Hrvaško se je ponovno vzpostavil šengenski mejni nadzor. Na vsakoletnem tradicionalnem srečanju varnostnih organov vseh treh držav so dodali, da bodo v prazničnih dneh nadzor še dodatno poostrili. Ta bo v večini ciljno usmerjen. Dodali so, da strmijo k skupni organizaciji, ki bi zaradi povečanega prometa preprečila nezaželene cestne zastoje. Na terenu je bila Linda Mozetič. Na mejnem prehodu Dragonija so se tudi letos zbrali predstavniki slovenske, hrvaške in italijanske policijske uprave ter si čestitali za dobro opravljeno delo v iztekajočem se letu. Poudarili so, da je za uspešen nadzor in boj proti kriminalu meddržavno sodelovanje ključnega pomena. Sodelovanje med vsemi tremi državami je zelo dobro in tudi v prihodnje si bomo prizadevali, da bo to sodelovanje zelo dobro še naprej. Sodelujemo na različnih področjih dela, v zadnjem času pa največ na področju kriminalitete in nedovoljenih migracij. V letošnjem letu je bilo zabeleženih skoraj 50% več nezakonitih prehodov meje kot v istem času lani. Največ jih je bilo zabeleženih na območju policijske uprave Novo mesto, zatem sledi območje Kopra, kjer jih je bilo zabeleženih nekoliko manj kot v lanskem letu. Policijsko delo bo še naprej potekalo v smeri odkrivanja in preprečevanja nedovoljenih migracij, nedovoljenih prehodov in temu primerno tudi ukrep. Ravno zaradi tega se je ponovno vzpostavil mejni nadzor, ki je po besedah direktorice policijske uprave Koper poostren le občasno, večinoma poteka ciljno usmerjen nadzor. Kdo naj bi bil najpogostejša tarča takšnega nadzora, niso želeli komentirati. Policisti izvajajo ciljno usmerjeno mejno kontrolo, kontrolo povezano z terorističnimi grožnjami in podobnimi zadevami. S 1. januarjem letos je Hrvaška vstopila v šengensko območje in tako umaknila pregled dokumentov o prestopu meje, vendar se je nadzor zaradi povečanega pretoka migracij podaljšal še za nadaljnjih 6 mesecev. Što se nas tiče, ja vjerujem da će to do kraja, do početka sezone, da će se vjerojatno uspostaviti opet onaj sustav koji prije. Razlog za to so trenutna trenja na vzhodu in drugod po Evropi, skrb predstavljajo tudi teroristični napadi. Definitivno sada trenutno je možda najviše po pitanju tih zajedničkih obhodnji i zaštite znači crte i granice, ali kažem i u svakodnevnom kontaktima i po pitanju kriminaliteta i svega. Sodelovanje med slovensko in italijansko policijo je po besedah italijanskega direktorja ene izmed policijskih uprav od nekdaj izvrstno. V zadnjih mesecih so se tudi na meji z Italijo ponovno izvajale šengenske kontrole, saj je število nedovoljenih prehodov meje in tihotapljenja tako beguncev kot nezakonitih substanc vedno večje. Questo dispositivo di controllo sta dando dei frutti importanti, almeno per quanto riguarda l'Italia, nel senso che abbiamo oltre 1000 stranieri diciamo non in regola che sono stati rintracciati durante i controlli di frontiera, che sono stati respinti, sono stati ripresi con molta collaborazione dalla Slovenia. Vsi predstavniki vseh treh policijskih uprav so v prihajajočih se prazničnih dneh napovedali poostren mejni nadzor in povečan promet, a so dodali, da skupno stremijo k organizaciji, ki bi optimizirala cestni pretok in zmanjšala gnečo. Na železniški progi med postajama Postojna in Prestrana je vlak zbil 6 oseb, 2 osebi sta umrli. Eno osebo so v UKC Ljubljana prepeljali s helikopterjem, 2 zaposlena sta še utrpela težje poškodbe, ostali pa naj bi jo odnesli s praskami. Šlo je za skupino 9 delavcev, ki so na progi izvajala nujna vzdrževalna dela in o prihodu vlaka naj ne bi bili obveščeni. Na potniškem vlaku, ki je trčil v delavce, je bilo 10 pot. Nihče od njih ni bil poškodovan. Sicer pa bo izvedena preiskava protokolov signalov varnostne naprave in pogovorov GSMR sistema, kjer so pogovori posneti. Na železniških tirih v Sloveniji so se v zadnjih 10 letih zgodile 4 delovne nesreče s smrtnim izidom.
Decembrske prireditve, srečanja in druženja v središče prestolnice tradicionalno privabijo veliko ljudi, tako meščanov kot obiskovalcev. Na mestni občini ugotavljajo, da ti za prihod do središča večinoma uporabljajo avtomobile, zaradi česar je v večernih urah promet v prestolnici dodatno povečan. Posledica pa so tudi napačno parkirana vozila, ki ovirajo in ogrožajo pešce in kolesarje. Zato se je MOL skupaj z občinskim podjetjem Ljubljanski potniški promet odločil od danes do 7. januarja med 17. in 24. uro omogočiti brezplačne vožnje z mestnimi avtobusi. Poleg umika avtomobilov iz središča mesta želijo z brezplačnimi vožnjami z avtobusi LPP obiskovalcem zagotoviti predvsem varno in udobno vožnjo na decembrske prireditve in z njih. Kadilci in tisti, ki si občasno radi privoščite kozarček žlahtnega, se poprimite za denarnico. Vlada se je namreč odločila, da v postopek pošlje zakonsko uredbo, ki bi omogočila nov dvig trošarin na alkohol in tobačne izdelke. Že dolgo se sušlja tudi o davku na sladke pijače in nezdravo prehrano, ki pa po vsej verjetnosti še ne bodo predmet teh zakonskih sprememb. Finančni minister Boštjančič vseeno dodaja, da v tej opciji že potekajo usklajevanja med ministrstvi in vladnimi organi, glede dokumenta, ki bi urejal to področje. Predlog sprememb se bo nanašal na dve področji. Eno so trošarine na tobačne izdelke. Pri določenih skupinah tobačnih izdelkov smo pravzaprav prišli do limita glede višin trošarin in zaradi tega moramo seveda v zakonu si odpreti možnost, da bo lahko vlada v naslednjih letih, kot veste, trošarine na tobačne izdelke so običajno spreminjajo dvakrat letno za nekaj odstotkov, da bo seveda lahko imela vlada možnost na tem letu, torej pravzaprav 24 in v naslednjih letih to politiko nadaljevati. Druga predlog, ki bo izhajal iz tega predloga sprememb trošarinskega zakona je pa povišanje trošarin na alkohol. Predlagali bomo zvišanje trošarin v skladu z višino inflacije v Republiki Sloveniji od zadnjega povišanja trošarin na alkohol. Naj spomnim, zadnja sprememba trošarin na alkohol v Sloveniji je bila leta 2014. Vlada je že nekajkrat komunicirala, da se pripravljajo spremembe glede obdavčitve sladkih pijač, potencialno tudi druge nezdrave hrane, ampak predvsem govorimo o sladkih pijačah. Vendar dejstvo je, da glede tega še potekajo pogovori, predvsem med Ministrstvom za zdravje, Ministrstvom za finance in dvema strateškima svetoma. Takrat, ko to bo, bomo seveda to tudi predstavili, ni pa to nujno, da bo to v sklopu sprememb zakona o trošarinah. Če slučajno to bomo pa še enkrat vložili, to spremembo. Verjamem, da bo v roku kakšnega meseca, morda dveh, bomo prišli tudi do predloga. V centru celostne oskrbe izvajajo zdravstveno nego in terapevtske storitve v domačem okolju. Na tem področju so inovativni, saj izvajajo storitve v multidisciplinarnem timu že od leta 2017. Storitve so se skozi leta spreminjale in prilagajale potrebam, sicer pa strmijo k individualni in visokokakovostni obravnavi vsakega posameznika. V centru med drugim zaznavajo veliko lajšne oskrbe, kar pomeni, da tovrstni izvajalci šepajo na strokovni ravni. Opažajo tudi, da je celostna družba neprilagojena na potrebe starajoče populacije. Prispevek je pripravila Tatjana Filipič. V okviru projekta Združitev izvajalcev dolgotrajne oskrbe in vzpostavitev starejšim prijaznih točk, katerega nosilec je Center celostne oskrbe, je v novembru v Ljubljani potekala prva strokovna konferenca Združimo izvajalce dolgotrajne oskrbe skupaj za kakovostno staranje. Vabljeni so bili vsi politični odločevalci, odziva ni bilo. Po projektu sta še predvideni še dve večje konferenci, 7. marca poteka v Mariboru, 23. maja v Portorožu in si želimo ta znanja poglablja tudi v luči prihajajočega zakona o dolgotrajni oskrbi. V centru celostne oskrbe izvajajo zdravstveno nego in terapevtske storitve v domačem okolju. Na tem področju so inovativni, saj izvajajo storitve v multidisciplinarnem timu že od leta 2017. Storitve so se skozi leta spreminjale in prilagajale potrebam, sicer pa stremijo k individualni in visokokakovostni obravnavi vsakega posameznika. V domače okolje dobivamo uporabnike, ki so polimorbidni, ki imajo več pridruženih obolenj,
in tudi pristopi k tem uporabnikom so vedno bolj zahtevni. Tudi v multidisciplinarnem timu pri nas sodelujejo tako diplomirane sestre, srednje sestre, negovalke, fizioterapevti, delovni terapevti, so te obravnave včasih lahko zelo kompleksne. Prav z tega vidika so želeli združiti različne izvajalce z področja dolgotrajne oskrbe in jim posredovati tovrstna znanja. Ker naš cilj je in kar si želimo je, da vsi uporabniki dobijo kakovostno zdravstveno varstvo, ker samo z znanjem lahko ponudimo varno, strokovno in profesionalno oskrbo, ki si jo vsi, ki živijo v domačem okolju, zaslužijo. 1. januarja letos je bilo v Sloveniji 453.708 prebivalcev starih 65 let ali več, kar trenutno predstavlja 21,4% celotnega prebivalstva, odstotek pa vsako leto dodatno narašča. Viša se tudi povprečna starost prebivalstva, ki je letos za več kot 8 let višja, kot je bila leta 1991. V Ljubljani primanjkuje 100 socialnih oskrbovancev, čakalna doba za pomoč na domu pa je 3 mesece. V centru celostne oskrbe ob tem zaznavajo veliko laične oskrbe, kar pomeni, da tovrstni izvajalci šepajo na strokovni ravni. Opažajo tudi, da je celotna družba neprilagojena na potrebe starajoče populacije. Zato smo vseeno se odločili, da pa vsaj en delček tega mozaika znotraj našega delovanja lahko primaknemo in mogoče tudi opozorimo na vse pomanjkljivosti, ki so in spodbudimo tudi javne odločevalce, da malo bolj aktivno pristopijo k vsej problematiki in področju podhranjenosti na področju dolgotrajne oskrbe. Dodaja, da ustanovitev strokovnega združenja ni cilj v sklopu tega projekta, ampak bo združenje nastalo kot rezultat aktivnosti projekta oziroma posledica delovanja le-tega. Želimo res združiti različne profesije, ki bodo pripomogli k temu, da bi bilo združenje ustanovljeno, da bi potem lahko vsa izobraževanja, usposabljanja, ozaveščanja lahko se nadaljevala tudi po koncu projekta. Gibanje bo združitvijo izvajalcev dolgotrajne oskrbe v okviru njihovega delovanja zagotovilo podporo izvajalcem ter s tem izboljšalo kakovost in varnost storitev. V centru celostne oskrbe skozi projekt ozaveščajo in vzpostavljajo starejšim prijazne točke, ki pomenijo stičišča, kjer se zbirajo starejši, torej kjerkoli. Glavni cilji projekta so strokovne konference, znotraj katerih združujejo izvajalce na področju dolgotrajne oskrbe. Med drugim sodelujejo z medicinskimi sestrami, socialnimi delavci, zaposlenimi v institucionalnih ustanovah, fizioterapevti, saj le tako prihaja do celostne zaznave potreb uporabnikov, ki na zakon o dolgotrajni oskrbi čakajo že dobrih 13 let. Če ne bomo na to opozarjali, če ne bomo izobraževali, potem niti ne vemo, koliko zlorab se zgodi in jih niti ne bomo zaznali. Starizem je običajno prepleten različnimi oblikami diskriminacije, ki izvirajo iz predsodkov, pa tudi neznanja. Nasilje je običajno spregledano. In jaz si želim, da vsi doživimo in preživimo starost v varnem okolju, ki nam omogoča kvalitetno življenje do konca naših dni. Dodaja, da bo podpora v obliki izobraževanj in usposabljanj doprinesla izboljšanju kakovosti in varnosti storitev, vključujoč strokovno podporo pri obravnavi starejših zahtevnimi zdravstvenimi stanji. Predsednica Republike Nataša Pirc-Musar je pred dnevom samostojnosti in enotnosti podelila odlikovanja zaslužnim na področjih obrambe države, manjšin, glasbe, športa in znanosti. Med prejemniki odlikovanj so Sova, poveljnik civilne zaščite Srečko Šestan, Smučarska zveza Slovenije in Marko Stavares, ter glasbene skupine Kameleoni, Laibach in Pankrti. Več pa v prispevku. Predsednica Republike Nataša Pirc-Musar je prvič v svojem mandatu podelila odlikovanja Republike Slovenije. Za izjemen strokovni prispevek požrtvovalnemu in nesebičnemu delu, ki je pomembno prispeval k uspešnemu spopadanju z različnimi naravnimi katastrofami ter neprecenljiv navdih številnim ljudem, ki so zaradi njegovega zgleda pripravljeni sodelovati pri zaščiti in reševanju, je prejel Srečko Šestan, red za zasluge. Pa vsem tem 60 in več tisoč, predvsem prostovoljcem, pa tudi seveda poklicnim, ki operativno sodelujejo v tem sistemu, ki ga tvorimo skupaj, ki je inštitucija zaupanja vredna, kar kažejo tudi vse
javnomnenjske raziskave. 3 leta je se dela sicer na drugem mestu pri zaupanju v inštitucije, letos je pa skočila tudi na prvo mesto, za kar sem zelo ponosen. In ta medalja, še enkrat hvala predsednici, je samo še jagoda na torti vseh tistih priznanj, ki ta inštitucija in jaz osebno prejemamo v zadnjem desetletju. Kot pionirka pri programu Zora za izjemne dosežke, ki so pomembno prispevali k pravočasnim odkrivanjem predrakavih sprememb materničnega vratu in s tem k reševanju številnih življenj, je prejela doktorica Maja Primic Žakelj red za zasluge. Mislim, da je to za nekoga, ki odhaja v pokoj, najpomembneje, da za seboj ne pusti pogorišča, ampak da ve in zaupa, da bo mladina to delo nadaljevala. Za izjemne uspehe športnikov, neprecenljivo delo trenerjev in spremljevalnih ekip ter velik prispevek Zveze k razvoju slovenskega smučarskega športa in prepoznavnosti Slovenije v svetu je ob stoletnici delovanja prejela Smučarska zveza Slovenije red za zasluge. To priznanje je priznanje generacijam, vrhunskim rekreativnim športnikom, športnim delavcem, klubom, društvom, trenerjem, prostovoljcem in vsem tistim, ki prispevajo k temu, da je slovenski šport na snegu in šport kot celota prepoznaven del slovenske družbe. Priznanje sprejemamo s častjo in odgovornostjo, da bomo slovenskemu športu in družbi po svojih najboljših močeh prispevali še naprej. Ob 90-letnici izhajanja ter za izjemen prispevek pri širjenju in prenosu znanja z različnih področjih naravoslovja med avtorje in bralce, tako doma kot po svetu, prejme Proteus, mesečnik za poljudno naravoslovje, red za zasluge. V teh časih, ki so bolj digitalno, virtualno naravnani, je seveda poslanstvo te revije še toliko bolj pomembno, ker nekak je uprijemljiva oblika vzdrževanja te naravoslovne misli in hkrati tudi lepega slovenskega znanstvenega jezika. Predsednica republike je podelila odlikovanja tudi predstavnikom slovenskih manjšin v sosednjih državah. Med drugimi odlikovanje za izjemne zasluge na področju ohranjanja slovenskega jezika, kulture in narodne identitete Slovencev na Madžarskem ter prizadevanja za vsestranski razvoj in napredek porabja prejel Karel Holec. Delati in truditi se za porabske Slovence, meni kot porabskemu Slovencu, nikoli ni bilo težko. Z veseljem si prizadevam za cilje naše skupnosti, po svoji najboljši moči se trudim, da bi porabske slovenske vrednote prenešal na mlajše generacije. Sicer pa je dogajanje pred dnevom samostojnosti in enotnosti zaznamovala še sveta maša za domovino, ki jo je v ljubljanski stolnici daroval ljubljanski nadškof metropolit Stanislav Zore. Tudi Društvo poslancev 90 je slovesnost pred praznikom obeležilo na Ljubnem ob Savinji, kjer so v luči letošnjih poplav posebno priznanje podelili slovenskim gasilcem. Nad severno Evropo je globoko ciklonsko območje. Vremenska fronta se bliža Alpam in bo jutri ob severozahodnem višinskem vetru nekoliko vplivala tudi na vreme pri nas. Pred njo k nam od zahoda doteka razmeroma topel in postopno bolj vlažen zrak. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno, na severu bo možna kakšna kaplja dežja. Več pa po kratkih oglasih. Po noči se bo oblačno zgostila, marsikje bo pihal veter zahodnih smeri. Jutri bo sprva oblačno. V severni polovici Slovenije bo možen rahel dež, v zatišnih legah Gorenjske in Koroške lahko zjutraj nastane poledica. Popoldne se bo na zahodu in jugu delno razjasnilo. Jutranje temperature bodo od 1 do 5, v severnih krajih malo pod nič, najvišje dnevne od 3 do 8, v južni Sloveniji od 9 do 14 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo bo deloma jasno in ponekod po nižinah osrednje Slovenije megleno.
pozdravljeni zopet v naši družbi. Ko pomislimo na zlato, običajno pomislimo na prstane, uhane in verižice. Vendar pa gre za material, ki ga pogosto uporabljajo tudi umetniki ali celo kuharski mojstri. Ker pa ti potrebujejo izjemno tanke sloje zlata, je pomembno, da znajo obrtniki izdelati kakovostne zlate lističe. Po teh izdelkih, ki jih morajo proizvajalci in kupci zaradi njihove krhkosti hraniti v posebnih blokih, med listi papirja je znano tudi nemško mesto na Bavarskem. Poglejmo. Izdelovalci zlatih lističev na Bavarskem opozarjajo, da gre za dejavnost, ki počasi izginja, zato upajo, da jo bo v začetku prihodnjega leta UNESCO uvrstil na enega svojih seznamov. V 19. stoletju se je v mestu Švabah s to obrtjo ukvarjalo 70% prebivalstva, nemško podjetje Noris Blattgold, ki je še danes znano po kakovostnih izdelkih, pa obratuje že od leta 1876. Zdi se mi zelo pomembno, da ta obrt preživi in da te različne tehnike ostanejo enake, kot so bile pred 100 leti. To so stvari, ki sem se jih naučila od žensk, ki so v našem podjetju zaposlene že od 15. leta starosti. Kot pojasnjujejo v podjetju, ima proizvodnja zlatih lističev bogato zgodovino, mnoge tehnike opisane v besedilih iz 12. stoletja pa so bile v uporabi vse do 50. let prejšnjega stoletja, ko so kladiva nadomestile sodobnejše naprave. Izdelovanje te tanke kovine se je v Nemčiji sicer pojavilo okoli leta 1400, kasneje pa se je razširilo še v drugih delih Evrope. V Švabahu smo ponosni, da smo evropsko središče proizvodnje zlatih lističev. Vendar smo tudi ena od zadnjih občin, kjer se zlati lističi sploh še izdelujejo. V bistvu tu izvajamo tako fino in natančno delo, da imamo zadnji dve podjetji na svetu, ki lahko dosežeta to raven tankosti. Izdelovati kovino, ki je debela 10.000 milimetra, je velik dosežek. Dragoceno kovino stehtajo in se grejejo na več kot 1200 stopinj Celzija, izstaljenega zlata pa na to nastane 4 cm širok in god. S pomočjo posebnih valjev delavci poskrbijo, da je kovina čim bolj ploščata, nato pa jo sodobnimi napravami še dodatno stanjšajo. Končni izdelek je tako tenak, da se ga delavci ne morejo dotakniti z golimi rokami. V bistvu nas nekoliko skrbi, da bo tehnika morda izginila, če v to dejavnost ne bomo vložili veliko truda. Zato smo se odločili, da je zdaj pravi čas, da se prijavimo in zaprosimo za UNESCO status. Ljudem želimo pokazati to obrt in se še naprej ukvarjati z njo. Toda zato hkrati potrebujemo temelje. Nekdo mora potrditi, da res počnemo nekaj, kar je zelo posebno in edinstveno. Prve izdelovalce zlatih lističev je v bavarsko mesto poleg peščene prsti privabilo predvsem relativno suho ozračje, ki je izjemno ugodno za proizvodnjo te občutljive kovine. Nemške izdelke umetniki že tako vrsto let uporabljajo za pozlatitev kipov, okvirjev in različnih kosov cerkvenega pohištva. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za danes. Spremljajte nas še naprej. Želim vam prijeten večer. Nasvidenje.